Pozdravljeni v sredini Ptujske kroniki. V začetku obvestilo. Telemach je v torek 26. januarja nadgradil digitalno programsko schemo na območju Štajerske. Ta Telemachova sprememba prinaša novost tudi za gledalce Ptujske televizije PTV, saj je naš program premaknjen sedanjega programskega mesta 273 na novo programsko mesto na številko 737. V ponedeljek pa se je odvila ena daljših sej mestnega sveta mestne občine Ptuj v tem mandatu. Največ časa so svetniki namenili 6. točki dnevnega reda, ko so obravnavali poročilo o nadzoru v javnem zavodu mestno gledališče Ptuj. S samim poročilom so svetniki bili seznanjeni že ob koncu preteklega leta, ker pa leto ugotavlja kar nekaj domnevnih kršitev direktorja zavoda Petra Srpčiča, so se takrat svetniki odločili, da bodo točko vrstili na tokratno sejo. Razprava je bila kar dolga. Ta debata je bila pričakovana, glede na podano poročilo nadzornega odbora. Mi smo na zahtevo svetnikov iz novembrske seje danes opravili to razpravo, seveda je bila še bistveno bolj bogata na odboru. Jaz upam, da smo marsikaj razčistili, da smo marsikaj tudi pojasnili na obeh straneh, da smo jasno tudi dali vedeti, kaj pričakujemo od direktorov in od delovanja javnih zavodov. Zdaj je treba vedeti, da nadzorni odbor je samostojni organ, v katerega mestni svet kot tak ne more posegati v njegovo delo, ampak to odzivno poročilo, ki ga bo pripravil gospod direktor, bo seveda ocenjeno iz vidika nadzornega odbora. Oni so tisti, ki bodo rekli, ali so s tem odzivom zadovoljni ali ne, ali bodo mogoče kak rok podaljšali ali ne, ali bodo zadovoljni z argumenti, ki jih bo predložil. Potem pa smo jih glede na sprejeti sklep pozvali, da nas s tem seznanijo in potem bomo seveda vedeli, kako ravnati. Dejstvo pa je, da bomo vsi skupaj morali k temu resno pristopiti, vsak svoje oddelati in potem tudi bistveno bolj in bistveno prej reagirati na vse. Mogoče se včasih zdijo na prvo žogo malenkosti, pa nam jih kdo očita, da se ukvarjamo z ne vem čem, ampak take male stvari pripeljajo pol do tega, kar smo danes imeli na seji, zato bomo še toliko bolj strogo to pregledovali. Bo pa tudi bistveno lažje, ker imamo dejansko od letos polno operativno računovodstvo zavodov na občini. V preteklem letu še je prihajalo teh prehodov, še se kaka informacija vmes mogoče malo ni čisto izkristalizirala, takoj zdaj pa imamo bistveno drugačen pogled. Tudi imamo pogled v vse te materialne stroške, v vse, kar se plačuje in bomo verjetno lahko zelo drugače delali naprej. Z vsemi zavodi, ne samo z gledališčem. Nadzorni odbor je torej nakazal na nekaj nepravilnosti pri poslovanju gledališča, kjer pa zagotavljajo, da je sanacija že potekala in še poteka. Mi pravzaprav izpolnjujemo priporočila nadzornega odbora. Z veseljem smo seveda tudi prisluhnili vsem tistim svetnikom, ki so konstruktivno razpravljali in potem smo pač iz tega izluščili neka napotila za naprej. Kot pravim, večino napotil nadzornega odbora smo že izpolnili, tudi poslovanje v letu 2020 je bilo pozitivno, tako da jaz mislim, da se stvari razvijajo v pravi smeri. V smeri rešitev, v smeri ureditev razmer in v smeri tega, da bo tudi gledališče, mestno gledališče Ptuj naprej delalo dobro, kakovostno, vrhunsko. Sanacijski načrt, rok za sanacijski načrt je bil podan, se ga boste držali? Mi smo v bistvu sanacijske ukrepe izvajali. Je pa tako, da smo seveda pri tem povezani z številnimi deležniki, ključna deležnika sta tu naša financerja, mestna občina Ptuj in Ministrstvo za kulturo. Z veseljem lahko povem, da smo strani Ministrstva za kulturo za leto 2021 dobili dodatna sredstva za sam program. Tudi z mestno občino Ptuj smo se dogovorili glede nekih pogojev financiranja, ki bodo zdaj skladni z zakonskimi osnovami. Sami smo pa tudi izvedli sanacijske ukrepe v letu 2020, ki so privedli k temu, da bomo leto 2020 zaključili pozitivno, tako da mi večino, bi rekel temu, sanacijskih stvari smo naredili, sam načrt pa pišemo zdaj, ko imamo tudi izhodišča finančna za leto 2021 in tako bomo lahko pripravili do naslednje seje nadzornega odbora konkreten na številkah, na številke, konkretne številke postavljen sanacijski načrt. Kot napovedano, so v tem tednu ponovno prestopili šolski prag učenci prve triade. Mi smo jih pospremili na osnovni šoli Ljudski vrt.
Skupno se je v mestni občini Ptuj k pouku vrnilo 695 učencev. Na največji osnovni šoli Ljudski vrt jih je prag ponovno prestopilo 265. Priprave na vrnitev so bile intenzivne. Najprej moram povedati, da smo izjemno vesele, da prihajajo nazaj v šolo vsaj učenci od 1. do 3. razreda. Na naši šoli jih je skupaj 303 učence, ki danes prihajajo, to pomeni na matični šoli in na Ljudskem vrtu. Seveda pa moramo skupaj, mi in starši, narediti vse, da bomo v šoli lahko tudi ostali, da ne bo prihajalo do zapletov. In zaradi tega smo se že v sredo zvečer po objavi v medijih, da bodo naši učenci prišli, začeli pripravljati tako na testiranje zaposlenih, kot s pripravo učilnic in pripravo vseh prostorov, organizacijsko schemo. In danes smo na šolanje otrok pripravljeni. Vsi učenci bodo čas v šoli preživeli v mehurčkih. To pomeni, da so od jutra do popoldan v isti skupini. Potrudili se bomo za največjo možno zagotavljanje varnosti v prostorih šole. Naše učiteljice bodo otroke sprejele tako, kot je potrebno, kajti danes prihajajo nekateri nazaj tudi negotovi, drugi se veselijo in vemo, da je k njim danes treba pristopiti na drugačen način, da bodo ponovno ugotovili, da imajo tukaj varno okolje, da je tukaj polje, v katerem se učijo, družijo in veselijo, pod seveda znanimi pogoji, s katerimi eden drugega varujemo. Ob tem Valpotič Zemljičeva opozarja, da morajo učenci s seboj imeti maske, ki so obvezne v skupnih prostorih, prav tako pa se poziva starše, da otroke pripeljejo pravočasno, saj sicer pred šolo nastaja prevelika gneča. Torek pa je bil poseben tudi za številne otroke iz vrtca Ptuj, saj so se po dolgem času vrnili v svoje vrtčevske enote. Obiskali smo jih v enoti Tulipan. Po predhodnih napovedih staršev je v ponovnem odprtju vrtcev v enote vrtca Ptuj Detelico, Vijolico, Tulipan, Podlesek, Marjetico, Spominčico, Trobentico, Mačico in Narciso prišlo okrog 600 otrok. Za njih skupno skrbi na različnih delovnih mestih 127 zaposlenih v vrtcu Ptuj, ki so vse enote pripravili na vrnitev otrok v vrtce. Danes je res poseben dan. Lahko rečem, da znova, koda je 1. september, kajti po skoraj 3-mesečni odsotnosti oziroma omejenem delovanju se je danes vrnilo v vrtec skoraj 63% otrok, torej odpiramo vse enote, vse oddelke in poskušamo vzpostavljati neke normalne pogoje, ki so seveda strogo omejeni pod temi higienskimi pogoji in priporočili NIJZ-ja, ki jih moramo upoštevati, da lahko zagotovimo varno vključevanje otrok. Zelo pozitivno energijo je bilo zaznati prvi dan ob vrnitvi otrok nazaj v vrtec. V času našega obiska so namreč igrali, peli, plesali in pripravili so nam tudi manjšo igrico. Upam, da bodo danes ti prve ure zagotovo zelo vesele, zato ker se predvsem starejši otroci bodo imeli mogoče malo manj prilagoditvenih težav, manjši tisti, ki so se jeseni začeli uvajati seveda več. Vso skrb in pozornost bomo namenili temu, da se bodo otroci čim bolj varno počutili v vseh oddelkih, delajo vzgojiteljice, ki jih poznajo. Seveda je dodatna ovira to, ker imajo vzgojiteljice maske in jih otroci torej preko obraza ne morejo vzpostaviti stika. Je pa res, da bomo torej preko dejavnosti, tudi preko objema poskušali otrokom pomagati, da bodo torej prebrodili to stisko in se pridružili tem aktivnostim, igricam, ki jih pripravljajo v oddelkih. Vračanje otrok v vrtce je na Ptuju potekalo brez večjih težav in po 3 mesecih je bila ta vrnitev potrebna iz različnih vidikov. Predvsem zaradi tega stika, socialnega stika,
ki je zelo pomemben v predšolskem obdobju, ne samo v predšolskem, seveda tudi v vseh ostalih obdobjih, ampak tukaj se otroci v predšolskem obdobju se dejansko učijo vzpostavljati in te socialne odnose tudi z drugimi izven svoje družine, zato je torej predvsem iz tega vidika pomembno. Potem pa je zaradi našega programa, kurikuluma, s katerim omogočamo preko različnih področij razvoj otrok na gibalnem, spoznavnem, emocionalnem in vseh teh področjih, ki so nujno potrebne in pomembne, da seveda potem otroci zrastajo v samostojne osebe in so pripravljeni na koncu koncov in na šolo in na samostojno življenje, kajti temelje postavljamo v vrtcu. Na Ljudski univerzi Ptuj razvijajo programe za osebnostno rast, za uspešno upravljanje poklica, omogočajo zaključek formalnega izobraževanja, skrbijo za zdravo in kvalitetno starost, spopadajo se z izzivi v evropski skupnosti, iščejo inovativne primere dobrih praks, omogočajo magisterski študij, učenje več tujih jezikov, krepijo poznavanje sodobnih tehnologij, socialne kompetence in izobraževanje na podeželju. Zato je razumljivo, da so omejitve, ki jih prinaša korona virus, vsaj delno vplivale tudi na njihovo delovanje. Kljub temu, da je že v letu 2020 kar dvakrat prišlo do omejitvenih ukrepov, ki so okrnili možnost poučevanja, pa na Ljudski univerzi Ptuj pravijo, da to dejstvo ni vplivalo na njihovo delovanje v tem segmentu. 2020 je bilo res posebno leto, kljub temu, da sem človek, ki ima rad spremembe, vsekakor si nisem želela takšnih. V eni točki mislim, da sem v mesecu dni prejela 49 okrožnic strani ministrstva, tak da je bilo treba dosti energije vložiti, na hitro se prilagajati. Ljudska univerza je javni zavod, katerega plače niso financirane s strani mestne občine, torej zagotoviti si jih moramo sami in zato je bilo zelo pomembno, da spremljamo vse napotke, ki smo jih dobivali s strani naših financerja, torej Ministrstva za izobraževanje, Ministrstva za delo in zadnje čase tudi Ministrstva za kmetijstvo. Po drugi strani se ukvarjamo tudi z mednarodnimi projekti, tako da tudi tam so veljala posebna pravila. Lansko leto je bilo pestro, saj so se tudi v kolektivu morali naučiti uporabe novih tehnologij. Srečevanje med partnerji mednarodnih projektov so se preselili na splet. Kljub samo, kar 90% aktivnosti teče nemoteno naprej. Dve poklicni maturi sta za nami, eno šolsko leto smo zaključili, drugo smo štartali, približno 100 srednješolcev je z nami, približno 200 študentov se nam je pridružilo. Zadnje čase izvajamo tudi zelo veliko predavanj za podjetja. Če tudi si mislimo, da so stvari zastale, veliko podjetij posluje dalje. Seveda v skladu s priporočili Nacionalnega inštituta za javno zdravje, ampak poslujejo. In zanje smo pripravili kup predavanj, kar je pomenilo pač veliko angažiranosti strani strokovnih sodelavcev in tudi naših predavateljev. Tako naša ekipa nekako šteje 60 sodelavcev, zaposleni plus zunani predavatelji in moram reči, da sem res hvaležna vsem, da so se v tako kratkem času tako dobro prilagodili, da smo sposobni predavanja peljati dalje. Vse aktivnosti, ki v tem trenutku na Ljudski univerzi tudi ne morejo potekati, pa bodo po besedah Vukoroščeve zagnane takoj, ko bo to mogoče. Območno združenje Rdečega križa Ptuj izvaja različne aktivnosti, s katerimi blažijo trenutno težko socialno sliko ljudi. Ena glavnih aktivnosti je delitev prehranskih paketov. V prejšnjem tednu je območno združenje Rdečega križa Ptuj v manjšem skladišču za gasilskim domom na Ptuju izvedlo prvo letošnjo delitev prehranskih paketov in pralnega praška. Te so razdelili vsem pomoči potrebnim, ki jih je iz leta v leto več. 11 delitev smo imeli v lanskem letu, to je že nenavadno, ker je bilo ena več kot leta 2019. To se tudi odraža na skupnem številu prejemnikov, namreč potrebe so se kazale, glede na to, da je izbila korona,
in aprila in maja so se potrebe po pomoči pri naših uporabnikih povečale, ne samo pri naših dotedanjih, ampak tudi novih. Saj je dosti ljudi ostalo doma na čakanju, dohodki so bili nižji, otroci so bili doma ne v šoli in so se potrebe po hrani predvsem v številčnejših družinah povečale. Lani so razdelili skupno 17.188 prehranskih paketov upravičencev iz vseh občin spodnjega Podravja, medtem ko so v mestni občini Ptuj pomagali 5.934 prejemnikom. Če pogledamo celoletno sliko, ta odraz se kaže na povečanem številu uporabnikov, več kot 3.000 jih je bilo v letu 20 več kot leta 2019. To približno pomeni več kot 20% porast, približno 21% smo imeli v lanskem letu več prejemnikov pomoči kot leto 2019. Prehranski paketi se glede na letni čas malo razlikujejo in na tokratni delitvi so določeni posamezniki dodatno dobili tudi jabolka, ki jih je darovala biotehnična šola Ptuj. V pomladanskem in poletnem času, se pravi nekje do jeseni, paketi v sestavi mleko, moka, riž, olje, testenine, to je najbolj nekak uporabno, vsaka družina se mi zdi, da najbolj težko pričakuje, da pridobi mleko. V zimskem in spomladanskem, mislim jesenskem času pa se pač znajdemo s sredstvi, ki jih dobimo od občin. Ti paketi pa tega vsega ne obsegajo, saj so sredstva omejena. Treba je vedeti, da razpolagamo približno z med 60 in 70 tisoč evri sredstev za nakup prehranskih paketov, tako da samo izbrani artikli lahko pridejo v poštev, ker enormne količine, ki jih potrebujemo, pomenijo, da bi nam občine ne ta evro, ki ga prispevajo po prebivalcu, morale vsaj 10 evrov prispevati. Takšne so trenutne razmere. Sekretarka območnega združenja Rdečega križa Ptuj Marjana Cafuta nam je razložila, kdo je upravičen do prehranskih paketov. Do prehranskih paketov so nekako upravičeni tisti, ki so prejemniki denarne socialne pomoči na Centru za socialno delo, se pravi izkažejo se z odločbo centra in na tak način lahko prejmejo pomoč. Prejemniki so pa tudi tisti, ki teh odločb nimajo, se pravi so to lahko tudi zaposleni, ki imajo dohodke nižje kot je cenzus za pridobitev denarne socialne pomoči na družinskega člana in žal se nam teh pojavlja v zadnjem času vedno več. Se vemo, da so ljudje na čakanju, da dobivajo 80% plače in da so dohodki res takšni, da komaj shajajo. Težka socialna slika ljudi se je zrcalila na prvi letošnji delitvi prehranskih paketov in pralnega praška. Predvidena druga delitev na Ptuju bo potekala med 22. in 26. februarjem 2021. Pokrajinski muzej Ptuj Ormož je največja kulturna ustanova v mestu, katere zaposleni so lani opravili večino načrtovanega dela. Direktor muzeja dr. Aleksander Lorenčič je za našo televizijo na kratko podal oceno lanskega leta in razkril nekaj planov za leto 2021. Epidemija koronavirusa je imela precejšen vpliv na delo zaposlenih v Pokrajinskem muzeju Ptuj Ormož v letu 2020. Virus je zaustavil prihod obiskovalcev v muzeje in galerije, ni pa ustavil osnovnega dela muzejalcev. V letošnjem letu si v prvi vrsti želimo, da se zadeve, kar zadeva novi koronavirus, normalizirajo. Lansko leto je bilo precej zaznamovano s tem, torej na eni strani smo imeli velik izpad lastnih prihodkov, na drugi strani seveda smo bili večino časa brez fizičnega stika z obiskovalci. Letos si v prvi vrsti želimo, da bi lahko čim prej varno seveda odprli muzej tudi za obiskovalce, za javnost. Sicer smo prisotni, če tako lahko rečem digitalno oziroma virtualno, vendar lepa je seveda fizični stik tisti osrednji oziroma ključen, kar zadeva delovanje muzeja. V muzeju imajo pripravljen plan investicij in vzdrževalnih del za leto 2021. V kratkem bodo menjena okna z lesenimi okviri na Romanske palacijo. Predvsem pa upam in si želim, da bo
v letošnjem letu saniran najbolj ogrožen del grajskega obzidja. To je ta del za nami, torej med južnim pravokotnim stolpom in zahodnim grajskim stolpom, kjer je lansko leto prišlo do okrošitve. Tu lahko povem, da je projekt pripravljen. Samo dokumentacijo in pripravo vodi Ministrstvo za kulturo. Upam, kot rečeno, da bodo zagotovljena tudi sredstva in da bo saniran ta del obzidja. Sicer v letošnjem letu pričakujemo realizacijo arheološkega depoja odprtega tipa. Slednji bo stal na muzejskem trgu na območju nekdanje polnilnice, tudi vsi postopki v vezi s tem tečejo. Objavljen je že bil vabljeni na tečaj za arhitekturno rešitev. Prav tako potekajo že restauratorska dela kamnitega gradiva. Zato lahko povem, da so sredstva zagotovili tako na Ministrstvu za kulturo, kot tudi na mestni občini Ptuj. Za leto 2021 imajo v Pokrajinskem muzeju Ptuj Ormož načrtovanih nekaj osrednjih projektov, ki jih želijo realizirati. Prav tako pa so pripravili celovit plan razstav in ostalih muzejskih dejavnosti. Mogoče izpostavim občasno razstavo, s katero se bomo spomnili 30-letnice Republike Slovenije, kjer bomo seveda poudarek dali našemu mesto v teh treh desetletjih. Pripravili bomo občasno razstavo o kulinariki na območju spodnjega Podravja. Vemo, da je letos Slovenija evropska gastronomska regija. Pripravili smo pester program tudi za Miheličevo galerijo, salon umetnosti. Načrtujemo izdajo dveh vodnikov po muzejskih zbirkah in še, ampak v tem trenutku, kot rečeno, bistveno, da bo vse realizirano, je, da se zadeve okrog novega virusa normalizirajo. Prav to normalizacijo si želimo vsi obiskovalci muzeja za leto 2021, da si bomo lahko pripravljene razstave in projekte ptujskih muzealcev ogledali v živo in ne preko prilagojenih projekcij preko svetovnega spleta. Pokrajinski muzej Ptuj Ormož pa je v torek ponovno odprl tudi svoje vrata. Več o aktualnem in ostalem muzejskem dogajanju sledi v naslednji kratki novici. Ptujski grad obiskovalcem ponuja na ogled različne stalne zbirke. Med njimi so izstopajoče umetnost srednjega in zgodnega novega veka, zbirka feudalne stanovanske kulture, zbirka glasbil, zbirka orožja in zbirka tradicionalnih pustnih mask. Za ogled zbirk na Ptujskem gradu do nadaljnega velja prilagojen odpiralni čas, kar pomeni, da je ta v ponedeljek zaprt, od torka do petka je odprt med 10. in 16. uro, v soboto in nedeljo pa je odprt od 10. do 18. ure. Prav tako imata trenutno prilagojen odpiralni čas Miheličeva galerija in salon umetnosti. Ti sta v ponedeljek in torek zaprti, medtem ko sta od srede do nedelje odprti med 12. in 16. uro. V Miheličevi galeriji se trenutno lahko ogledate razstavo Mas sezuje tudi vas, v salonu umetnosti pa razstavo Med hvalo in pozabo. Iz Pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož obiskovalcem priporoča, da vstopajo v muzeje in galerije z masko ter da si razkužijo roke. S tem smo zaključili tokrat kratko kroniko. Do petka, na svidenje.